dan, gospa Kopač. Dobar dan. Kako, jaz ne prišel? Ja, mleko, gospa, mleko. Ja, hvala. Imate pa hladno? Vas kaj zebe? Ja. Tako, gospa, radiator bo treba priklopiti, pa bo. Kaj ne de? Ja. Pa nekam temno imate. Mogoče, če bi popravil žarnico, bi bilo bolje. Prosim, prosim. Kmo me pa strah? Strah? V temi vas je strah? Ja, jaz sem zmeraj sama. Sama, ja. Ti imaš pa gotov že ljubico? Ljubico, ja. Glej ga, kakšen je, s takšni majhči ne bo okol hodila. No, povej, Gregor, ali kaj si že. Povej, vsaj najmanjši razlogec, zakaj bi imela moja Almica nekoga, kot si ti. Ti. Vidiš, še ti ne veš, kako bi vedel jaz. Ni razloga. Kot ponavadi? Ponavadi, konjak. Konjak, gospodič. Kot ponavadi. V redu je, v redu je.
prid, gremo noter. No, Gregor, kako je bilo v službi? Fino, veš, fino. Kaj pa kaj nov sodelovc pa delnice? Lej, kar tukaj se vsed, tukaj se vsed. Pa malo poči. Vem, da si zmatran od te naporne službe. Veš, komi čakam, da nas boš peljal na more, Gregor. Otroci čez kot govorijo samo o tem. Joj, kako se bomo imeli fino. No, ampak dosti v tem. Ti bom pripravila en čaj, prav? Ja, hvala. Mulc, spet okoli moje hčere, kaj? Enkrat ni bilo za dost. Ha? Vlača se po hiš, ko je na kuga. Pozabu si, pa da je tukaj moja beseda, ta glavna. Gospod, midva so zdaj poročena. Tiho! Moja hči bo imela nekoga, ki jo bo vreden. Ti pa zase skrb! Ti bolj pogun. Gospod Zevnik, vem, da jih hočete dobro in če jih res hočete dobro, ji pustite, da je z mano. Pustite, da je srečna z mano. Opa, glej, znava govorit, kaj? Kaj pa ti veš o ljubezni, Molc? Spel se iz moje hiše, čim prej. Dej, Gregor, dej. Nekaj pa že vem. Vem, da ji z bogatstvom, vem, da ji z nasiljem ne morete zagotoviti sreče. Zagotoviti ji lahko z ljubeznijo, srcem in to imam. Ne, nimam bogatih oblek, nisem bogat. Ne znam lepo govoriti, vendar zagotovim ji bom srečo, ker imam srce. Gospoda Takar, še en konjak, prosim. Kaj, Gregor? Lepo mi je v toj hiš. Gorko in topo. Ljubezen pa le v hran, če je prava. In ne sanjar več.